Ambrozija. Prihaja iz Severne Amerike. Je zelo odporna na sušo, sol in onesnaževanje. Živjo, a veš, kje sva? Ja, na enem opuščenem zemljišču, kjer raste pelinolistna ambrozija ali žvrklja. Zelo podobna je našemu pelinu, razlikuje se po listih. Ti niso spodaj svetli, ampak so vsi temno zeleni. Je tudi drobno dlakava. Je pa zelo alergena vrsta rastline, ki se razmnožuje in raznaša z semeni. Ta so čisto majčkena drobna in preživijo tudi več desetletij. Zato tega je zelo pomembno, da ko jo odstranjujemo. Rastline odstranjujemo z ruvanjem. Da jo to delamo preden cveti, preden semeni. In če pa jo odstranjujemo potem, pa zelo pazimo, kam odlagamo te rastline in jih damo v posebne zabojnike oziroma da jih skurijo. Zelo pogosto se pa raznašajo tudi z ptičjo hrano. Zelo pogosto je del ptičje hrane, zato jo najdemo recimo tudi v ptičjih hišicah, ne samo takole na kakšnih opuščenih zemljiščih ali pa v nižinskih presetenih gozdovih, ampak tudi pa čisto v urbanem okolju lahko. Kaj pa bi ti rekla, Andreja? Kdo je najbolj pomemben za razrastek ambrozije v zadnjih letih? A so to ptiči, ali kaj drugega? Globalizacija je glavni krivec za raznos invazivnih virov.